Слушайте, Бог вас благословил, па ангели не вас чуваят, да бъсте видели до лаже, до краде и до говори ресница и до дали за стон. Янко Вебер се хоче прелевит здей в отрешителя Словения. Полег тега па добро ве да преко другега тира хоче всяко ледо милиардо краст. То е туди поведал Блажо Светко. Блаж Светък и то поведал Вилио Ковачичу по телефону. In še ista noč je dobil crkneno podgano, ki so se z kateri so lezli črvi ven. Smrdele pa ko kuga. Naslednji dan so ga zastropili. S hrano in je v bistvu en teden sam driskal, če ne bi imel kolovidnega srebra, bi umrl. Eno milijardo hoče ukrasti preko zasebne firme, ki jo bo vodil Lopov, Metod Dragonja, ki bi jo vodil Metod Dragonja, ki je že preko poštnega nabiralnika Nefri prodal Litostroj za 4 milijone, potem je šlo pa za 8 milijonov naprej. Forum 21 je organizirana kriminalna združba, ki deluje podzemno in Metod Dragonja je iz njihove kvote, kukar tudi Petrič, ki boste v bistvu ta posel vodila. Milijardo denarja bo šlo preko tega projekta in v 45 letih je to 45 milijard. To je rob stoletja. In zaradi te informacije so Blaža Svetka poskušali ubiti, mene so pa pretepli na RTV Slovenija, ker sem jaz to videl, ker sem vam zdaj povedal. In so bili pripravljeni spremeniti scenarij in so ga spremenili in so bili pripravljeni tudi meni vzeti besedo, ker sem imel samo 40 sekund in s tem so kršili zakon o RTV. Slovenija, ker niso omogočali enakopravne minutaže. Jaz sem podal kazensko ovadbo zoper RTV Slovenija. In to na okrožno državno tožilstvo Ljubljana. Kazensko ovadba, lej. Zoper pravno osebo RTV Slovenija, zoper voditeljico oddaje Žnidaršič Eriko, zoper odgovorno urednico Rijavec Barto Natašo, zoper odgovorno pravno osebo generalnega direktora RTV Slovenija, odgovorno osebe pravno osebe direktorja TV Slovenija, odgovorno osebo pravno osebe člane programskega sveta RTV Slovenija, odgovorno osebo pravne osebe varnostnika na RTV Slovenija Bošnjaković, odgovorno osebo pravno osebe drugega varnostnika, odgovorno osebo pravno osebe receptorja. Poslušajte, mene so pretepali tam, nestrokovno postopali, kršili so zakon o RTV-ju in hoteli so ukrasti milijardo vsak let, 45 milijard. 45 milijard, za 45 milijard mi naredimo raj v Sloveniji za 5 milijonov ljudi. Ne gre za drugi tir. Gre za to, da je v Sloveniji 400 tisoč revežov. In za milijardo evrov vsako leto gre ravno 100 tisoč ljudi lahko v penzijo. Zdaj me pa ubijte. Zdaj vsi to veste, kako se pride v penzijo. Zdaj me pa ubijte. Jaz nisem več potreben na zemlji. Zdaj vsi ljudje to vejo. Kazniva dejanja. Lahka telesna poškodba po 122 členu. Kazenskega zakonika. Kršitev enakopravnosti po 131. členu Kazenskega zakonika. Protipravni odzem prostosti po 133. členu. Mučenje po 135. členu Kazenskega zakonika. Kršitev pravice do pravnega sredstva ali peticije po 144. členu. Razžalitev po 158. členu Kazenskega zakonika. Obrekovanje po 159. členu Kazenskega zakonika. Žaljiva obdolžitev po 160. členu. Opravljanje po 161. členu. Zloraba uradnega položaja ali uradnih pravic po 257. členu. Kršitev človeškega dostojanstva zloraba uradnega položaja uradnih pravic po 266. členu. Hudodelsko združenje po 294. členu. Dogovor za kaznivo dejanje po 295. členu. Nasilništvo po 296. členu, sodelovanje v skupini, ki stori kaznivo dejanje po
98. členu kazenskega zakonika. Obrazložitev. Opis kaznivih dejanj. Navedeni so dne 21.9.2017 izvršili več navedenih naklepnih kaznivih dejanj kot storilci ali so storilci in pomagači in sicer. Kaznivo dejanje združenja v hudodelsko združbo z namenom zatiranja slovenskega naroda. Namerno uničevanje slovenskega naroda z lažnim prikazovanjem stanja med srednjimi in revnimi v Sloveniji. Izvrševanje kaznivih dejanj po nalogu vsakokratnih oblastnih struktur. Naročilo za oboj, kozje kegidija. Načrtovanje poteka referendumske oddaje zakona o drugem tiru. Uzurpacija javne institucije, organizacija napada na predsednika politične stranke z namenom ogrožene življenja. 30-minutno mučenje z brutalnimi udarci posod po telesu predsednika politične stranke. Prizadejanje lahkih telesnih poškodb kozje k egidiju. Namerno uničenje Slovenije z namenom vladajočim tolpam pridobiti premožensko korist na račun oboboženega naroda. Dne 21.9.2017 se moškodovanec kozje k egidiju sodeloval pri kot predstavnik organizatorja referendumske kampanje politične stranke v referendumski oddaji zakona o drugem tiru v predreferendumskem soočenju RTV Slovenija, ki je potekala dne 21.9.2017 ob 20. uri uživo na prvem sporedu televizije Slovenije. Voditeljica navedene referendumske oddaje zakona o drugem tiru Žnidaršič Erika na RTV Slovenija je odgovorna urednica na RTV Slovenija in odgovorna urednica na RTV Slovenija Rijevec Barta Nataša sta krivi, da sta oddajo prilagodili tako, da je ustrezala strani predlagatelja zakona o drugem tiru, ne pa poštenju in realnosti. Žnidaršič Erika je kriva, da je oddajo vodila pristransko in nedemokratično, kakor je ukazala vladajoča tolpa. Žnidaršič Erika je kriva, da je skupaj z odgovorno urednico Rijevec Barta Nataša po nalogu generalnega direktora RTV Slovenija, direktora TV Slovenija in programskega sveta RTV Slovenija vodila oddajo enostransko, nepošteno in kriminalno. Žnidaršič Erika v 105 minutah ni našla za mojo predstavitev stališč več kot 40 sekund in je s tem kršila zakon o RTV. Namerno ga je kršila. Ker je vedela, da bom povedal te stvari. Da bojo milijardo ukradili. In je bilo naročeno, da ne mi vzamem besede. V redu? Skratka, ni mi dala besede, zato sem bil primoran izboriti si jo sam. Ko sem dobil besedo, pa me je takoj prekinila, čeprav sem govoril samo resnico. Katera pa še je kako boli za jedalce slovenskega naroda? V trenutku, ko mi je vzela besedo, pa je takoj pozvala varnostnike, da me odstranijo iz studija, čeprav je bilo že konec oddaje, scenarij je bil pripravljen že prej in to v sodelovanju z generalnim direktorom RTV Slovenija, direktorjem TV Slovenije, s programskim svetom RTV Slovenija, saj so bili varnostniki pri meni že po 5 sekundah. Pripomnil bi, da nisem nobenega ogrožal in da sem sam hotel zapustiti studio. Ko sem vzel knjige in sem se odpravil iz studija, sta me varnostnika začela tepsti najprej po glavi in to po celem telesu, ter me podrla na tla in me na to še brcala. Glavni krvnik je bil varnostnik Bošnjaković, ki je imel po besedah delavcev RTV nalogo, da me pohabi, na vso srečo so udeleženci oddaje takoj planili na njih in jih takoj ustavili. Na to sem hotel oditi iz studija, pa sta me varnostnika ponovno začela grabiti in tepsti, porivati. Ko sem prišel do izhoda in sem hotel mirno oditi, se je pa še receptor vključil v ta konflikt pretep, ker ni hotel odpreti vrat, tako da sem moral preskočiti zadnja vrata, da zbežim ven. Zato, ker postopanje varnostnika Bošnjakoviča vse vskakor ni bilo v skladu z njegovimi pooblastili. In takrat sem že imel pretres možganov. Ko sem prišel do izhoda in sem hotel mirno oditi, se je še receptor vključil, ja. Tako da sem moral preskočiti. Receptor je po nalogu generalnega direktora RTV Slovenija, direktora TV Slovenija ter programskega sveta RTV Slovenija ravnal, kakor so se že predčasno dogovorili in s tem, ko ni odprl vrat, ogrozil moje življenje. Voditeljica oddaje Erika Žnidaršič je odgovorna urednica RTV Slovenija in odgovorna urednica RTV Slovenija Rijevec Barta Nataša, generalni direktor RTV Slovenija, direktor TV Slovenija, programski svet RTV Slovenija so krivi, da so na demontiju
posnetek tako zmontirali, da sem jaz po pretepu prišel v studio in vzel knjige, kar pa je nizkotni namen voditeljice vdaje Žnidaršičke Erike, odgovorne urednice na RTV Slovenije, Rivec Barta Nataše, generalnega direktorja RTV Slovenije, direktor RTV Slovenije in programskega sveta RTV Slovenije. Jaz sem mogel bežati van, knjige sem tam pustil, prav tako moje ceker, knjige so mi prinesli drugi. Jaz sem šel ven brez knjig, knjige pa mi je prinesla na ulico udeleženka soočenja iz prve ekipe. Košara, v kateri sem prinesel knjige, se še vedno nahaja na RTV Slovenije. Prav tako ena knjiga. Veste, kjer je knjiga, jaz sem tam pustil. Ko sem bežal ven. Ko so me po hodniku pretepali. Brutalno. Hrana za mir. Knjiga je ostala v studiju. Toliko v vednost, kakšna organizirana hudodelska združba so vodili na RTV Slovenije, ki na vsak način ščitijo tolpe in oblasti. Morate vedeti, da je Mojca Šetinc Pašek nastavljena od Kučana, ker njen oče je bil urednik revije Komunist in sta bila osebna prijatelja z Milanom Kučanom. Mojca Šetinc Pašek dela za Forum 21 in ne za dobrobit slovenskega naroda. In Forum 21 želi pokrasti 1 milijardo vsako leto Slovencem. Mi tem, ko imamo 400 tisoč revežev. Gremo naprej. Generalni direktor RTV Slovenija, direktor TV Slovenije in programski svet RTV Slovenije so krivi za sodelovanje v hudodelski združbi ščitene kriminalce, ki ropa je država s tem, da jih prikazujejo kot svetnike in odrešenike. Zakon o drugem tiru je obelodanil skupne skupe skupino zločincev slovenskega naroda in hočejo narodu zadati udarec še za naslednjih 45 let. Programski svet RTV Slovenija je kriv, da je podlegel pritiskom iz ozadja Foruma 21, tako prilagodil program in snemanje ter vodenje oddaje, da bi ja hudodelske združbe prikazal kot rešitelje Slovenije, ne pa realno, kako je še osnovnošolcem jasno, da hočejo na vsak način pleniti Slovenijo. Kakor da je slovenski narod vojni plen. Programski svet RTV Slovenije je kriv, da je omogočil kriminalcem 2/3 časa za njihove leži, ki peljejo Slovenijo v bedo in trpljenje še nadaljnjih 45 let, poleg tega pa še vključujejo ekneš, pekneša za pranje. Tako da bo slovenski narod dožan tudi ekneš, peknešu. Od tožilstva zahtevam, da vključijo preiskavo tudi varnostne službe Slovenije, Hrvaške, Rusije, Madžarske, Avstrije, Nemčije in Velike Britanije, katere posedujejo vse podatke o delu naših oblastnikov. Če to ni dovolj, zahtevam, da se vključi še CIA, ključne dokumente pa posreduje FSB. Toliko o vednost. Predlagam, da se zoper navedene pravno osebo RTV Slovenija, Kolodovorska ulica 2, 1000 Ljubljana. Odgovorno osebe, pravno osebe, voditeljico vdaje na RTV Slovenija, Žnidaršič Erika. Odgovorno osebo, pravno osebe, odgovorno urednico, Rijevec Barta Nataša. Odgovorno osebo, pravno osebe, generalnega direktorja RTV Slovenija. Odgovorno osebo, pravno osebe, direktorja TV Slovenija. Odgovorno osebo, pravno osebe, člane programskega sveta RTV Slovenija. Odgovorno osebo, pravno osebe, varnostnika na RTV Slovenija Bošnjakoviča. Odgovorno osebe, pravno osebe, drugega varnostnika. Odgovorno osebo, pravno osebe, receptorja. Zoper njih odredi preiskava, uvede kazensko postopanje, se jih takoj pripre, se jih preda sodišču, da se jih spozna za krive in obsodi po zakonu, kazenskem zakonu. Podpisan. Slušajte. Ta kazenska ovadba, cel svet bo zvedel za no. In boste delali, da vam je jasno.